Prvostrovalce, rečemo, da jih je v Sloveniji približno, zdaj ni točnega podatka, okrog 8000, ni že več. Prvostrovalci so načeloma laiki brez zdravstvene izobrazbe, vsak, tudi lahko vsak, ki si želi pomagati sočloveku. Kliče se jih pa v nujnih primerih, torej nujna stanja, torej kakšni srčni zastoji, hude krvavitve, možganske krvi, pa srčni infarkti oziroma tujke v dihalih, tudi največkrat pri otrocih. Torej vse, ki zanima, kako postati prvostrovalec oziroma kako pomagati sočloveku, je lepo vabljen na peto srečanje prvostrovalcev, ki bo 3.9.2022, torej prva sobota v septembru na Jezersko.